Pozdravljeni, dragi moji! Sem Katarina Ritoša in za vas sem pripravila odstranjevanje gela ter ponovno aplikacijo Gelaka. Najboljše, da kar začnemo! Nastavki za električno pilico z najnovejšo tehnologijo na tržišču. Indigokarbidni nastavki so izjemno trpežni in zelo učinkoviti, vendar nežni do uporabnika. Uporabljamo jih za odstranjevanje gela ali akrila na nohtih. Indigo nastavek za levičarje je prekrit s premazom Infinity Life. Zelo oster in trpežen. Odstranitev materiala, celo akrila, traja le trenutek. Z karbidnim nastavkom odstranite gel z nohta. Nežno, brez potiskanja, odstranjujte gel v smeri rasti nohta. Enak postopek ponovite na vseh nohtih. Z polirno pilico grobosti 180-220 spolirajte celotno površino nohta. Bodite pozorni, da niti en del ne ostane neobdelan. Pilica Soft 180-240 je visoko kakovostna pilica, ki pospeši vaše delo. Odlična izbira za oblikovanje prostega roba nohta. Pripravo naravne nohtne površine nadaljujte z soft pilico grobosti 180-240 v smeri rasti nohta, iz leve proti desni in obratno. Indigo metalni potiskač. Nežno potisnite ob nohtno kožico. Očistite odvečen prah s ščetko. Ob nohtno kožico bomo uredili s pomočjo nastavkov številka 1, 3 in 9. Nastavek za obnohtno kožico številka 9 je zelo enostaven za uporabo. Nežno obdelajte področje okoli obnohtne kožice od leve proti desni in obratno. Nastavek za obnohtno kožico številka 1. Za odstranjevanje odmrle obnohtne kožice. Fina konica bo dosegla vsak kotiček. Obdelajte kožico v dveh smereh, iz sredine proti desnem kanalu in obratno. Nastavek za obnohtno kožico številka 3. Majhen in zelo natančen diamantni nastavek za odstranjevanje odvečne obnohtne kožice na najtežje dostopnih mestih. Očistite prah in pripravite se za rezanje odvečne obnohtne kožice z indigo škarjami. Škarje omogočajo zelo natančno rezanje, saj so v špici zelo ozke in dosežejo težko dostopna mesta. Škarje so namenjene za vsako roko, saj se razlikujejo po velikosti. Če rezanje kožice niste prakticirali, vam svetujemo, da prej obiščete tečaj. Cleaner številka 1. Dehidrira in deluje antibakterijsko. Vzemite bombažne blazinice in s klinerjem očistite nohtno površino. Acid Free Primer je absolutno nujen za vsakega nohtnega stilista. Je nenadomestljiv tako pri gelaku, gelu, kot tudi pri akrilu. Nanesemo ga na predhodno pripravljen noht po uporabi klinerja. Nanesite Acid Free Primer v čisto tankem nanosu in 60 sekund sušite na zraku. Protein Base, najbolj prodajna in najbolj elastična indigova baza. Na tisoče zadovoljnih strank ceni njeno učinkovitost. Z uporabo zanesljive Protein Base lahko površino nohta poravnate, noht podaljšate ali zgradite cel linijo. Na pripravljen noht nanesite Protein Base in sušite 60 sekund v kombinirani UV LED lučki. Izberite poljuben barvni odtenek Gel Polish. Izbrano barvo namažite v tanki plasti na noht ter zapecite 30 sekund v kombinirani UV LED lučki. Bodite pozorni, da barvo ne nanašate predebelo, saj se vam bo razlila v obnohno kožico. Za zapolnitev kotičkov si lahko pomagate s tankim čopičem 004, 005 ali 006.
ostanite z nanosom normalne plasti in sušite 30 sekund. Tip top je brezdisperzijski zaključni top, ki daje nohtom dolgotrajen sjaj. Odpore na praske tudi po 4 tednih. Ne zbledi, poživi barvo barvnega gelaka in se raztopi z removerjem. Zaključite manikuro z zaključnim topom in sušite 60 sekund v kombinirani UV LED lučki. Po preteklem času vzemite roke iz lučke in počakajte 60 sekund, da se top na sobni temperaturi pohladi. Nikakor zaključno plast ne brišite. No, pa smo končali. Vam je bil video všeč? Če želite ostati na tekočem, prijavite se na naš YouTube kanal ali kliknite na zvonček za obvestila. Nasvidenje!